Kurpu, ne, dosť bonil. Že on 4 kusty, ne? Otvorí to. Mushroom steel, 9 krúva. Kruh nemá väč problém, ne? Mhm. Budíš nekaj kopler, opa, kýper. Fino. Opa. Opa. Ok, nič nepostrilo. Klemen, si vriedol? Ja, ešte živím. A to bolo od tebe? Nie, to bolo moje. A to bolo tvoje? No, sam si tebe nekaj kýper. Zepa! Oho, glikla som dlbo. Nie, tego nemu pojedol. To je preč drago cenu. Kaj, musím ešte? Čiže väčšinu veľa gobe. Ach, še vedno sa nisem pochýlal. Ajde. Zadnič. Jaz zdaj nisem sam ljub gledal. Sem teto hišo gradil, pa kom poklicu lahko prijeta pogledat. Okej. Mi imamo pa spawner. Spawner, delujoči spawner. Okej. So, zdaj še moram se pochýlat. Misliš, delujoči... Trap. Trap, ja, trap, točil to. Počo, mama, tam bol en spawner, tak ešte lako tam nerejme. Ja som o zombie, som nekoristný. Ja. Rotten flash. Či by sila. Dammit. Pa se ni panike. Samo problém je, da sem tam pusto... Cobblestone. Ki? Zgoraj. Ker so zdaj hitro spawnali, pa me vrgo dulj z bloka in zdaj... Ajo, ajo. Tak, jem nas probal vstup. Probaj... Ja, ne, dalo. Probaj torč postaviti, ali pa kaj takega. Da se ne bo spawnali, koliko... Ja. Haha, med sabo se strelajo. Fail. Aha, vidim, jo. Vidim, kam narejo. Aha, ti si tu zgoraj, ja, ja. Takle, takle, ja, okej. A, jih boš ti razsul? Dobro. Si? Okej. Ina, varno. V mesto te torče razbil. Ti pa samo tam notri, idi. Ker so se začeli spavnat. Oziroma, zdaj so začeli mene streljat, ker sem ga jaz vdaro. Ok, zvonim, bojim. Kako ne moreš ven? Tam notri, samo idi. Okej, zdaj sem prišel. Čekaj, imam jaz še glas. Sranje. Noter sem ga spustil. Evo ga, vrije. Zdaj ne more več. Okej. Zdaj mislim, da smo naredili, ne? Mhm. To mi dele. Zdaj pa da dele vse skupaj. 15 kostiži imam, veš kaj to? Evo, zdaj pa sem jaz... Jaz pa 4. Zdaj sem pa jaz skončal tule. Pa še grem. Evo, točno to sem mislil napisati, jaz te sanj sem mislil narediti tule. Tu ja, prepočo. Ja se vidim, na veži nabiram kameje. Pazi, creeper! Creeper! Ojej, opa, nice. S kančkom od česa, tako levo od sebe sem ga vijel, pa sem samo za špičko eksplodiral. Jaz sem ga enkrat počal še ti potajdem. Ja, fuck, to je bilo zdaj napeto, ne? Pravi, skin si. To še prvi skin si. Lajka. Evo, čakaj za DS. Imamo tule glas, ga pospravim noter. Gle, zakaj v dirta bo šla? Ej, zdaj je površje za vaju restricted, razen če je nuja. Nuja glih ni, no. Daj, no, ne se hecat. Okej, te bar ima jame nabirat. Mislim, po jama hojiti, rje. Tu si prije dul v česti imaš moss stone, če ga hočeš. Aha, okej. Daj, kaj res ne smem prijeti pogledat, no jaz bi šel farmu naprej delat. Bom lok narejo. Okej.
Za dva loka, za mlaja dva. Ogrimo v jame, zdaj. Čekala. Puščic še nima, sicer nekaj dosti, ne, ampak dobro. Vsaj loka mama, če ni druga. Evo ga. Kam nam kosti? Tule gorko je hrana, čakaj mi jaz dal, evo ga. Takle. Ti pa samo poleg vrži. Ok. Pet puščic vsaki. Če imamo flint pa peres, jaz zombi bi bili fajn za peresa, ne, da bi si puščice bi naredilo. Zombi ne spušča več peres. A, točno. Pa pravimo, kokoš. Ja, koliko imaš puščic? Pet. Pet, jaz imam osem, tako je ti dal tule eno. Evo ga. Ok, za skrajno cilje. Kdo to pa dela? Jaz bom imel tri kluha zraven. Jaz odpiram vrata. Come on, lahko prijem pogledat. Čist malo še. Čist, ok, ready. Ne it, ne it, Kevin. Ok, ok, nič nisem videl. Jaz sem videl samo fence. Jaz sem videl nekaj, jaz sem videl workbencha. No, ne workbencha, wooden planks. Jaz pa fence. To sem jaz tudi videl. No peeking. Ok, vredo. Vsa je steklo, še dokončam. Haha, jaz sem popral. Vas ma probala. Ups, sorry. Veš, kak se to vno zlijaš, s tem lokom? Aha, like it all. Sam se gledal neki stari video posnetek, mislim, da je bila alfa ali pa ful začetek bete. Ko si dejansko lahko... Skarpeli. Ko si dejansko lahko z tudi pušnicami torče uničo. Ja, pa slike tu, samo slike, tako zelo lahko, ne? Slike še zelo lahko zdaj, ampak... Neke pajke še mogli najti za stringe. Ja. Da grem malo še noter v jamo. Ok. Zdaj imam tako celi kup adrenalina. Kam gremo, levo ali desno? Gremo levo. Gremo levo, ja. Zdaj pa tu desno, tu še nismo lahko. To je desno morsko, vse. Pa tu desno, je prazno. Ah, tu imaš pa... Da gremo to nabrat. Ok. Imaš kaki šovel? Mogoče bojo oni nastali ven, finti. Jo. A, že imam enega. Pa bo ribil, že dosta. Ok, en preprost način. Od spode postaviš, pa pade dol, ne? Spomniš enkrat, ko so imeli na slovenskom serveri event, ko si kao, so admini eno lukno naredili, pa so vse spucali razen onih orov. In takrat je še ful legalo, preden so ga porihtali, ne? In je bil problem, da je tako dolegalo, da mi je en zatim, da mi je en začel sent v spodi podirat, ne? In je tako dolegalo, da sem jaz dol padel. Da sem mrt. Ja, to sem jaz kaj ničlo, ne pa ne boš. Ampak zdaj super, deluje, zdaj mi je... Voda, morje. A morje, eh? Ja. Tak blizu morja smo? Ja. Oziroma je morje, tak globoko, no. Fuck, lekaj te zemlje spet. Morje. Ja. Imaš kaj kobla? Ja. Zdaj mi ga daš kola. Zdaj imamo morje zaprema. A ti glas lahko uporabim v čestih. Kaj? Ja. Glas v čestih lahko uporabim. Lahko, ti ker se imamo dovolj senda, tako da to ni pa nekaj. Ok. Da pospešim ta proces. Ima tam doma škodi. Oh, nice. Tu je podzemno, podzemno jezero. A, ja? Aha, fuck! Daj, no, na, vode, noter spušaj. Ja, sem že potrebno. Jej. Ah.
Se upravičujem. Ni pa nekaj. Zdaj problem je, da ko sem v vodi, dosti počasneje kopljem. Mhm. Pa ni vredi, če voda v vodo teče, ker lahko se zgodi ogromna nesreča. Trolam te, no, ni resen. Vem jo. Fak, zdaj pa že igramo uro po pol. Pa to spole razdelil, ne, na dela. Sure. Ideti si. Spet že imam dva steka vode. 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 Zemlje. Bo hiša, Klemen? Sam še nekaj, pač če lahko te posle jaz naredim iz stringov, a jih je dva. Ni stringov, sploh nič več. Ker jaz sem naredil dva loka, pa ni več stringov. Ta ni več posle. Bo volno radno, ne? Ja, če se bojo živali spavnale, bo volno, ja, drugače pa stringi, pa pač bo stringi, dok bojo. Ja, grem jaz zdaj platforme, večet. Da, smemo. Da. Ja, če hiša zune. A ja, točno. Ja, glej, ko boš ti končal hišo, bom jaz tudi za epizodo zaključil. Aha, ok. Kaj, hišo še bom pogledal, ne? Ja, hišo pokažem, pol pa. Pol pa bo. Pač zdaj bom nadomestil postle z lesom, tako sem malo improviziral, okay. Če nimamo. Ampak, ja, zgleda dokaj. Dokaj MLG. Stari, ko je videl, da je videl konzolo, imam jaz tule noter, ne? Če mi kar neke napake z entity javlja. Attempted to place a title entity bla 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 at bla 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 where there was no entity title. Sem kar nekaj. Sploh prvič čujem. To, mislim, prižvijem takole stvar. Pa dosti gledam konzolo, pač zaradi servera, ne? Druge, onega, graditelja. Stari, još je dobri server scenarijal. Dva svetova sta. Aj, aj, že? Ja, to so niše, niso še vsi plugini pa to, ampak dobilo obliko. Puti mesec že bo. Ja, ja, za prvomajske praznike biš mogel biti, ne? Prvomajske? Božične. Ja, to je bilo zakon, da bi Christmas special. Na graditelji se nečemo za Christmas. To pa zdaj lega malo, ne? Kaj? Ja, podrem drt, pa mi nas zgine. Zdaj ti imaš, lahko tole, prosim, tule pospraviš, ker meni z lokom ful dolgo traja, če sem v vodi. Tebi bo šlo z šovel malo hitreje. Lahko tudi meni daš šavel, pa bom jaz podihto. Čakaj, kaj ti delaš zdaj? A ja, things fancy. Ti lahko reš gor, pa dvore pobiraš drt. Ja. Ok, evo ga. Evo, konc je, lahko prijete pogledat. Ok, te moremo. Ja, sam še streho dokončam. Ja, ok, gremo što to jamo do kraja raziskat tule. Skoro sem zavtopil. Spet je zemlja tu gore. Ampak je pod morjem. To si vio, v 1.0. To si vio, kaj se dogaja v 1.0. Če je neka stvar, pod vodove kapljice gre dol, ja. Ta zdaj vemo, da tam ne smemo kopat. Lava tudi. A lava tudi? Ja. To pa nisem vemo. Za lavo še nisem opazil, za vodo sem samo vemo. Creeper je pri bazi. Creeper je venč. A ja, ti to delaš, jaz pogledam, koliko ti kar nekrat zginja celo zemlja. Oh, fuck. Oj.